pogled na strme stene, ki se dvigajo nad Vipavo in bližno vasico Gradišče, pritegne večino mimoidočih. V teh skalah so si plezalci uredili skoraj 300 plezalnih smeri. Planinci pa so med njimi utrli zahtevno zavarovano plezalno pot na enega od nižjih vrhov Nanosa, na Gradiško Turo. Plezališče odlikuje odlična skala in je eno redkih, ki ponuja tudi več kot 90 metrov dolge smeri. Zato je primerno za vse okuse in sposobnosti. Predstavlja raj za športne plezalce, alpinistom pa primerno učno vadbišče. Pri alpinizmu si dosti krat moraš sam postavljati, varovanje. Pri športnem plezanju pa je to že praviloma, že vse klini so že v steni, ti samo plezaš, upneš, varuješ in na vrhu smeri se spustiš navzdol. Pri alpinizmu je pa veliko to, da iščeš tudi sam, kjer je najlažja pot. Tik pod planoto Nanos, sredi narave, se nahaja kamp Tura, ki obiskovalcem z željo po aktivnem oddihu nudi dobro izhodišče za izlete. V našem kraju imamo idealne pogoje za pešačenje, za planinarjenje, za kolesarjenje. Imamo krasne vasi okrog kampa Tura, ki so vredne ogleda vsekakor. In našim gostom tudi priporočamo pokušnjo vin, nahajamo se v vinorodnem območju in pa seveda domače kulinarike. Pohvalijo se lahko tudi z umetno plezalno steno, ki predstavlja izziv vsem generacijam. Najmlajši pod budnim očesom izkušenih plezalcev iz alpinističnega odseka Vipava in s primerno spodbudo tu spretno premagujejo ovire. Se mi zdi zelo tak fin šport. Izmed vseh športov, ki jih pač upravljamo, gremo tudi enkrat na dvakrat na teden tukaj gor na Turo, ki je tak prijeten prostor in je prijetno druženje, tako da je, mislim, da fino to za otroke. Primerno je za vse. Za vse tiste, ki pač želijo si nekaj več, morda iz planinstva, ki bi hoteli še malo več spoznati, samo težjo plat, bi rekel, samega plezanja. Primerno je ravno tako za otroke, ki pač nekje se morajo udejstvovati. Izziv pa v umetni steni najdejo tudi zahtevnejši plezalci in plezalke, kot je Larisa Fabian, ki se lahko pohvali z 12. mestom na evropskem tekmovanju, bila pa je tudi že državna prvakinja. V naravni skali moraš imeti razvito tehniko in lahko pač najdeš več rešitev za kako boš preplezal problem in ne vem, v tej umetni steni pa imaš določene oprinke in te lahko primeš, drugih pač ne smeš. Kje pa je večji čar, v skali ali umetni steni? Mislim, da v skali, ker je okoli tebe še narava in lahko bolj doživiš ta vzpon. Prav zaradi lepot narave in zadovoljstva ob novi prestavljeni meji ali premagani oviri, pa plezanje postaja vse bolj priljubljen šport.